Hvala za besedo. Spoštovana gospa državna sekretarka, spoštovana gospa prodekanja, spoštovani kolegi, profesori. Spoštovana gospa direktorica Regionalne razvojne agencije, spoštovani proizvajalci, dragi oblikovalci, kolegi in kolegi, dovolite vam, da vas v imenu Mestne občine Ljubljana pozdravim in vam izrečem še enkrat nekaj spodbudnih besed, tokrat k današnjemu dogodku. Namreč misli je treba ponavljati, da se bolj usedejo. Kot vidite, so danes vsaj v dveh atrijih na ogled različni kosi pohištva. Eni še v fazi nastajanja, eni v fazi prototipa. Tukaj preizkušamo ulično pohištvo, ki je seveda tudi pohištvo, plod sodelovanja z industrijo iz Horjula, Metrel. V sosednem atriju je nekaj pohištva iz razstave Charlesa. Skratka, pohištvo nekaj postaja tema. Če ne tema, pa saj objekt naše pozornosti. Pohištvo nas namreč nenehno spremlja. Vse povsod, kamor gremo, kjer ga uporabljamo, doma, v službi, v šoli, na ulici, na potovanju. Naj bo to zunanji ali notranji prostor, oba se izoblikujeta in postanete uporabne šele, ko vanjo postavimo pohištvo. Tica ne vemo, kaj bi z njim. Išli samo skozi. S pohištvom opremljamo torej tako javni kot zasebni prostor, s pohištvom si uredimo bivalni in delovni prostor, danes sta kar skupaj, to eno in isto. S pohištvom oblikujemo različne ambijente, s pohištvom si najlažje ustvarimo tudi svojo podobo sveta, s pohištvom torej pokažemo, kakšno prostorsko kulturo imamo in kako jo gojimo. Poleg tega za pohištvo je pohištvo tudi ena od pomembnih gospodarskih panog. Proizvajamo ga v tovarnah, v obrtnih delavnicah, v različnih kooperantskih mrežah, lahko so tudi globalne. Pohištvo lahko oblikujemo unikatno ali sistemsko, izdelujemo ga v velikih ali malih serijah, po naročilu, na zalogo, v različnih kombinacijah, in zares na različne namene, za stanovanje, šole, pisarne, bolnice, hotele, vrtove, javne prostore, bo raznolikega obsega uporabnosti, kot jo ima pohištvo, težko najdemo kjerkoli okoli nas. Proizvodna pohištva tudi ustvarja sorazmero veliko dodano vrednost in odpira velike možnosti raziskovalce, oblikovalce, tehnologe in inovatorje, da uvajajo nove rešitve, nove oblike, gradiva, še posebej tista trajnostna, ki so okolju prijazna. Kot veste, ima pri nas pohištvo bogato industrijsko tradicijo. Čeprav smo v zadnja leta pričam bolj špekulativni prodaji zemljišč, pomembnih, da je uspešnih tovarem pohištva. Vendar se spomnimo samo proizvodno upognjenega pohištva iz krivljene bukovine, slavne tvrtke Tone, v Kamniku, iz katere se je razvila tovarna Sto v Duplici, še v 80-ih letih tehnološko in razvojno središče pohištveno oblikovanja in raziskovanja na Slovenskem, za slavnim Reksom Nika Kralja, ali tovarne plastičnega pohištva Meblo v Novi Gorici in v Trnovem, s svojimi ergonomskimi počevalniki iz 70-ih let Oskarja Kogoja, ki so jih razstavljali oba namreč, predmeta, v vseh muzejih. In to doma, ne bo tvrli, tudi doma, tudi v Narodnem muzeju, v Sloveniji, res, in v svetu. Proizvodno okolju prijaznega pohištva iz lesa, kot nam kaže razstava Charlesa, predstavlja tudi edinstveno priložnost za ponovni zagon
in prestrukturiranje skoraj povsem propadle lesnopredelovalne industrije pri nas. Jaz sem bil priča propadanju, poskusom reševanja pa ni šlo. Skoraj vsa je propadla. In to tista industrija, ki bi lahko zaposlovala več 10 tisoč visoko kvalificiranih delavcev, tehnologov, inženirjev in oblikovalcev. Zakaj? Ker jih je že zaposlovala. Več kot 32 tisoč. Žal je v naši družbi premalo tistih, ki razmišljamo na oblikovalski način. Zato spremlja novosti pri nas preveč nezaupanja in strahu pred tveganjem. Globoko sem prepričan, da nas lahko prav uveljavljanje oblikovanja kot inovativnega načina razmišljanja in dejavnega življenjskega sloga popelje iz trenutne krize. To dodajam k vašim mislim, gospa državna sekretarka. Sedaj pa še, dragi mladi oblikovalci in oblikovalke. Za nas pravijo, da si samo izmišljamo oblike. Da pa so bomo fantasti, ne? Kar pa ni čisto res. Saj se zavedamo, da vsaka še tako inovativna, na novo odkrita oblika sama po sebi nima pravega smisla. Ta se potrdi šele v primeru, če za določen namen bolj uporabna ali bolj popolna od znanih rešitev. Če je mogoče bolj učinkovito izdelati, bolj učinkovito držati in tudi bolj učinkovito prodati. Nisem rekel dražje. Zato ni nič čudnega, da je pohištvo večna tema za raziskovanje, če tudi mislimo, da smo že vse rešili in preizkusili. Je pač v naravi oblikovalca, da išče nove rešitve, tudi za že rešene naloge. Oblikovanje je namreč način ustvarjalnega razmišljanja, iz katerega se porajajo nove zamisli in ustvarja novo znanje. Oblikovalsko reševanje problemov predpostavlja ustvarjanje in projektiranje rešitev, ki imajo pričakovan, torej predvidljiv učinek, za razliko od politikov, ne, katerih argument je mnenje in učinek težko predvidljiv. Iz svoje izkušnje govorim. Zato se zavedajmo, da smo oblikovalci pravzaprav razvojni inženirji. Se oblikovanje venomer povezano z razvojem, z odkrivanjem novih možnosti, strmljenjem k boljši prihodnosti. Temu prepričanju je vredno slediti, drage in dragi moji. Temu je tudi namenjena današnja razstava, ki je s tem odprta.